najprej z nivelirjem, to pa sporednica, lepo gor. Bomo zakoličili savano Kostanjevo, se pravi en konkretni nasad. Tam imamo Danija, ki se je že v bistvu pred pripravo in smo skupaj z vama v bistvu že naredili en kar konkreten načrt. Od tega vodnjaka zmedli natančno točko, kje bo stalo prvo drevo. Ko bomo pa imeli to točko prvega drevesa določeno, bomo pa potem z aljažem z nivelirjem začrtala to vodno linijo, torej linijo, v kateri bomo zajemali vodo, v kateri bo tudi drevesa rasla. Naknadno bomo pa potem vse te vrste delali še sporednice 16 metrov narazen, da bomo na tak način ustvarili eno lepo Kostanjevo savano. Tale nivelir postavili, ki nam bo pomagal, da po plašnici določimo to linijo, zato da smo v skladu z vodo pa v harmoniji z vodo, da ne bo treba teh Kostanjev zalivati, ne? Da jih bo narava zalivala. Prišli zdaj. To so neki mikro tereni, to bomo bolj glihali, če bi bilo preveč malih vjugic. Ne? Ja, kot tu je... A, končno smo prišli nazaj. Se more malo zrediti, da bo bih en meter. Da mama tega lakza pa ne rena. Sredi smo. Kar? Še viško je. Evo ga, vidiš. 96 je. Je za takto, narediš. No. Tak, zdaj se pa gre vsako posebej zopet, pa se gleda, da čim bolj pravi kot. Pa bomo isto zopet zakoličili. Tak, zdaj pa preštejmo. 8 jih mora biti. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8. 5, 6. 7, 8. Evo ga, štima.